Še pred Božičem so v nogometnem klubu Maribor poskrbeli za kadrovske menjave. Poročali smo že, da se branilec Siniša Anđelković seli k Palermu, na njegovo mesto pa prihaja doslej član Domžal in mladi slovenski nogometni reprezentant, 197 cm visoki 21-letnik Jovan Vidović, ki se odgovornosti velikega kluba dobro zaveda. Tako da sedaj je samo na meni, da s trdim delom in z garanjem nadaljujem nekako pot svojega predhodnika, ki je odšel v Italijo. Že v uvodni predstavitvi se je razveselil nastopa pred sicer zahtevno, a strastno publiko Ljudskega vrta. Izredni navijači, tako da to je nekaj najlepše, kar lahko se zgodi. Novi branilec si bo skušal pridobiti mesto v prvi enajsterici, kjer imata trenutno rezervirani poziciji Aleksander Rajčević in Elvedin Džinić. Prvak Slovenije, kajti tem samo ta miselnost nas bo vodila in mene tudi v to smer, tako da so pričakovanja zelo visoka. Za prestop mladega branilca naj bi Maribor Domžalam po neuradnih podatkih plačal okoli 100 000 evrov.